Ja, živijo, 2. januar je danes. Upam, da ste se vsi streznili, tisti, ki ste globoko pogledali v kozarec. Pred nami je novo leto, ne? In to leto je naše leto. Leto ljudi, ki hočejo živeti v raju. In v letošnjem letu se Slovenci lahko odločijo, da grejo v raj, in to na zemlji. In ta raj bo Slovenija. Načrti so že vsi pripravljeni, kako lahko vsi ljudje v Sloveniji v 7 letih pridejo do penziona. In to na svoji zemlji. Ljudje, imajte vero in verjemite v Boga, in boste spoznali vse modrosti Boga. Začel se bo pa tako, da boste mogli priznati resnico. Ampak resnica je zakodirana beseda, zato ker bi mogla biti beseda res je. Da. Res ni, pomeni, da je to laž. Tako da bo treba nekaj besed v Sloveniji spremeniti, da bojo dobile svoj pomen in veljavo v raju, ki ga bomo mi sami naredili, skupaj z Božjo pomočjo. Povedal bom pa še nekaj o kmetcoinu, to je pa prva slovenska skrit pod valuta, in en kmetcoin je eno seme. In to je edina valuta, ki je od Boga. In ta valuta preživi cel svet. Brez prepirov in brez vojskovanja. Ljudje, morate se malo vprašati, kdo vas preživlja na tej zemlji. A mogoče jeste kovance? Delnice mogoče jeste. Vse to je finta, prevara padlega angela Luciferja in njegovih 199 pomočnikov, ki so prišli, ne, na zemljo. V tem kdaj drugič. Vam bom postavil eno vprašanje. Verjamete, da sta imela Adam pa Eva v Edenskem vrtu bankomat? Če to verjamete, potem ste precej nori. Jaz verjamem, da ste imela sadje in zelenjavo. Tako da podpiram kmetcoin in razglašam, da je zdaj v tem tednu valuta kmetcoina narasla za 200%. V redu? To je to. Kmetcoin, to je prihodnost. Boste videli, da je res, kar govorim.